Francija je spet v novicah. In celo ne zato, ker bi se podražile bagete ali pa bi štrajkali mimiki. Ne, Mirko, povej nam, kaj se je zgodilo. Novi francoski predsednik je proevropski Emmanuel Macron. Branil bom Francijo in Evropo, je napovedal sinoči, ko je takole zmagoslavno stopil pred podpornike. Bravo, Francija! Uspelo vam je ne izvoliti žensko verzijo Hitlerja. Evropa si je oddahnila, svet pa je dobil še drugega moškega pod 40 let, ki ima v garaži nuklearno orožje. Nismo imeli Francozi atomske bombe. Rezultati volitev so kar boleči za francosko desnico in Marine Le Pen. Računali so na moment, ki ga je začel Trump, na koncu pa so popušili. Macron je dobil skoraj 21 milijonov glasov, Le Pen slabih 11 milijonov, neveljavnih glasov in neudeleženih pa je bilo 16 milijonov. Kar pomeni, da je bila Marine Le Pen tretja v tekmi z dvema kandidatoma. In kako je sprejela poraz? Valjda zaplesala je na I love rock and roll. Ker Le Pen je mogoče izgubila predsedniške volitve, a v resnici je to za njo zmaga. Njej je uspelo to, kar Trumpu ni. Dobiti ful podpore, sam ne toliko, da bi morali voditi državo. Zdaj lahko pizdaka čez predsednika z opozicije. Skoraj tako, kot naš Janez, ki je prav tako plesal, ko je popušil. Se spomnite? Pisalo se je leto 2011. Človek pleše. Pa dobro, sej jih razumem, nekaj moraš delati. Kamere so tam, novinarji so, ko plešeš, se ne vidi, da trpiš. No in ko smo glih pri desničarjih, na desno stran ekrana vabim posebnega dopisnika Janeza Ivana Novaka, ki je med drugim tudi strokovnjak za Francijo in nelegitimne volitve ter diplomiran Slovenec. Pozdravljeni, gospod Novak! Hvaljen Jezus, hvaljen Jezus. Gospod Novak, kot smo videli, so se Francozi odločili, da ne bodo podprli skrajne desnice in so raje izvolili sredinskega kandidata, tako rekoč svojega Cerarja. Ne vas že kar tukaj prekinem, gospod Godler. Francija ni izvolila sredinskega kandidata, ampak radikalnega levičarja. To, veste, to je en tak francoski Virant v bistvu. Virant ni radikalen levičar. Lejte, spet s temi dejstvi. Kaj je narobe z vami, gospod Godler? Macron je čisti Virant. Zrihtu pa ga je sam Soros in njegova skorumpirana levičarska agenda, ki hoče uničiti Evropo in jo spremeniti v islamsko-lezbični, kokainski, komunistični kalifat. To je pa grozen, to je pa... Lejte, on je madžarski Žid, investitor in aktivist. Jorge Soros je vsega kriv. On je virus levičarske norosti. Tajkun, ki plačuje migrantom, da preplavijo Evropo. Stric iz ozadja, ki financira terorizem. Kako tega ne vidite? Kaj ni stric iz ozadja Kučan? Ja, to že, ampak Soros je še bolj. Če je recimo Kučan, ki ste ga omenili, stric iz ozadja, je Soros dedek iz kleti. Tak, ki financira socialistično revolucijo in islamske teroriste, on je gazda. Kučan in Fajonova pa samo plešata, tako kot on špila, to je vse. Gospod Novak, zdaj pa že malo blodite vi. Kar poglejte Ljubljano, kjer smo že videli zakrinkane odrede fašističnih antifa-teroristov. Po drugi strani pa Kučan v državo spušča migrante. Migrante, ki bodo na koncu vsi volili zanj. To je načrtno spodkopavanje poštene patriotske desnice. Gospod Novak, ste vi snifali s čušem? Nič od tega, kar govorite, nima smisla, nobenega. Seveda, to reče Lutka, ki jo plačuje Soros. Mene Kučan plačuje. Jaz za Sorosa prvič slišim danes. A vidite, koliko je dober? Sploh ne veste, da vas plačuje. Kaj, vi hočete... Ja, ta kravata, ki jo imate, tista miza, kamera, pa režija, vse je plačal Soros. Ves ta cirkus s to publiko vred je samo komunistična, burleska in islamistična propaganda, ki jo financira židovski gej lobby, ki... Kaj? Vaš honorar pride z istega naslova k moj. Ja in? Ja in? To pomeni, da tudi vas Soros plačuje.
Veste kaj? Kaj? Sam moment. Prostite, gospod Godler, zgleda, da sem enega zaparkiral. Moram iti. Gospod Novak, snemamo, kam ste šli, jaz imam še kup vprašanj. Ja, naš korespondent je zginil, očitno je čas, da gremo na ekonomsko propagandni program, ko se vrno pogledamo, katero slovensko mesto se je tokrat ločilo na gost ljubljanski srajc. Ne od stran, takoj bomo nazaj. Yo, to je naš YouTube kanal. Klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polajkaj nas tudi na Facebooku in na Twitterju. Pa po pameti!